imam namen nekaj povedati o upravljanju. O upravljanju, predvsem o upravljanju podjetij. To, kar velja za upravljanje podjetij, velja v veliki meri tudi za upravljanje države. Mi našo državo izjemno slabo upravljamo in izjemno slabo upravljamo tudi njeno državno njeno premoženje. Tisti, ki ste ob vhodu, vstopu v to dvorano vzeli list papirja, na tem listu sem jaz na eni sami strani poskušal predstaviti, kaj mislim, da je bistvo problemov, ki jih imamo v povezavi z upravljanjem. Cela zadeva je dosti kompleksna in zato bom moral malo improvizirati, ampak kot rečeno, tisti, ki imate ta list pred sabo, se boste lažje ustvarili eno celovito predstavo o tem, kaj sem menil povedati. Predvsem ponovil nekaj, kar je moj predhodnik rekel, da je upravljanje torej eden naših največjih problemov in torej jaz s tem torej sistem v celoti strinjam in ta problem neučinkovitega torej upravljanja bi želel predstaviti zelo primerjavo med tem, kako nameravamo mi upravljati naš slovenski državni holding, torej in kako Nemci upravljajo svoje razmeroma veliko podjetje, to je Fraport. To podjetje Fraport sem pa izbral zaradi tega, ker ga imamo danes tudi v Sloveniji. Temu smo namreč prodali letališče Brnik. Torej, ker je pri kvaliteta upravljanja v največji meri odvisno od nadzornega sveta, bom naredil eno hitro primerjavo med nadzornim svetom tega Fraporta in nadzornim svetom Slovenskega državnega holdinga, kakor ga predpisuje naš zakon, ki ga zdaj spravljamo v življenje. Nemški Fraport ima v nadzornem svetu 20 ljudi. Od teh 20 je 10 predstavnikov dela in 10 predstavnikov kapitala in predstavnikov državnih interesov. Pol glasov v nadzornem svetu ima delo. Tako rešitev so si Fraporti izbrali zaradi tega, ker je nemška zakonodaja predpisuje. In temi 10, ki sedijo v nadzornem svetu, niso samo zaposleni v podjetju. Najmanj 3 morajo biti predstavniki sindikatov. In sicer taki predstavniki, ki od tega podjetja niso odvisni in zato vodstvo podjetja na nje ne more vplivati. Ostalih, skratka, torej, velika teža upravljavske moči v Fraportu je na delu. Drug del, kot rečeno, je kapital in je država. Zdaj, kot predstavniki kapitala se seveda pojavljajo predvsem predstavniki velikih podjetij in podobno. S tem je treba pa zdaj še nekaj dodati. Za kvaliteto upravljanja je izredno pomembno, da upravljavci premorejo zelo široko ekonomsko znanje.
ker v Fraportu izhajajo iz predpostavke, da njihov nadzorni svet tega znanja nima v zadostni meri, so si omislili en stalen, torej svetovalni organ s 15 člani. Ta svetovalni organ, mandat teh članov je 3 leta. V tem svetovalnem organu sedijo 4 predsedniki oziroma člani uprav velikih bank, 3 direktorji velikih ekonomskih inštitucij, raziskovalnih inštitucij, 4 predsedniki uprav, torej asociacij, nemških asociacij z področja, ki se ukvarjajo z različnimi področji prometa. Med njimi je recimo tudi predsednik Nemške pošte kot primer. In potem je še nekaj članov torej predstavnikov večjih podjetij. Ali z drugimi besedami, pri upravljanju Fraporta, po moji oceni, sodeluje taka koncentracija znanja in gospodarskih izkušenj, kakršnih se mi na ravni države Slovenije niti predstavljati ne moramo. To je eden od odgovorov na vprašanje, zakaj je nemško gospodarstvo tako učinkovito. Pojdimo pa na naš holding. Po zakonu, ki ga zdaj spravljamo v življenje, ima naš holding 5-članski nadzorni svet. V njem ni duha ni sluha o kakšnem predstavniku dela. Ampak zakon točno našteva, kaj